himna Slovenske demokratske stranke. Слово Матерем, братом за Матерем.
spoštovani slovenski demokrati in demokratke, cenjeni gostje ter predstavniki medijev, dragi prijatelji. V veliko veselje mi je, da vas lahko pozdravim na slavnostni akademiji ob 26. obletnici ustanovitve Slovenske demokratske stranke. Med nami pozdravljam državne svetnike, župane in podžupane Slovenske demokratske stranke, poslance v državnem zboru in v Evropskem parlamentu z vodji poslanskih skupin, predsednika sveta SDS Franceta Cukjatija ter člane izvršilnega odbora in sveta SDS. Z nami so tudi vsi trije podpredsedniki SDS, Alenka Jeraj, Zvone Črnač in dr. Milan Zver. In seveda predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša, soprogo Urško. Vsakokratna slovesnost ob rojstnem dnevu SDS je poseben dogodek za vse. Zlasti pa še za tiste člane, ki so odločilno zaznamovali življenje stranke in katerih življenja je prav tako odločilno zaznamovala Slovenska demokratska stranka. Zato poseben pozdrav namenjamo letošnjim dobitnikom najvišjih priznanj SDS za leto 2014. Hkrati pa pozdravljamo tudi vse prisotne nagrajence iz preteklih let. Z nami pa so tudi Aleš Hojs, predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve VSO, dr. dr. Božo Predalič, generalni sekretar VSO, Gorazd Pučnik. Poseben pozdrav velja Alešu Primcu, predsedniku odbora 2014 za varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter seveda njegovim najbolj aktivnim ustrajnikom in ustrajnicam, ki so se odzvali našemu povabilu. Naša akademija je po daljšem obdobju spet v Ljubljani. K besedi vabim predsednika mestnega odbora SDS Ljubljana in poslanca v državnem zboru, magistra Anžeta Logarja. Spoštovani, dobrodošli v Ljubljani. Danes je pomemben dan. To vem tudi zato, ker so nekateri moji člani danes prišli sem v pražnih oblekah, čeprav so ponavadi vedno tako normalno, casual oblečeni. Danes je tudi drugače poseben dan. Na isti dan imamo dan maškar in dan ljubezni. Zdaj, če bi v kakšni drugi dvorani, recimo na magistratu, moral govoriti pred novim zborom Foruma 21, mislim, da bi zelo enostavno si v glavi rekel, kakšne maškare. Ker pa govorim tu, pred ob 26-letnici stranke, pri tako pomembnem dnevu, pa pravim, da govorim na pravi dan ljubezni. Ljubezni do Slovenije, do domovine, do vrednot in do medsebojnega spoštovanja. In veliko ljudi, ki je v zadnjem letu, v letu 2014, dal delček sebe, delček svoje ljubezni do domovine, do naših skupnih vrednot,
tej državi je prav, da danes dobi nagrado in so spoštovanje njim. Hkrati pa verjamem, da bo ob letu vsorej, ob letu torej 2016, ob pogledu nazaj, ta množica enako velika ali še večja, Slovenija pa ravno zaradi tega prispevka na boljši in pravi poti. Hvala, da ste prišli v Ljubljano in prišli. Slavje, kakršno je praznovanje 26. obletnice ustanovitve SDS, si zasluži tudi primerno slavnostno obarvan kulturni program, ki ga bodo izvajali pevci in godci iz vseh koncev Slovenije. Z nami bodo pevsko društvo Laudate iz Leskovca pri Krškem, moški pevski zbor turističnega društva Briše pri Polkovem gradcu, operni pevec Tim Ribič iz Maribora in pianist Jan Sever, ženska vokalna skupina Kresnice iz Nove Gorice, Jožica Svete iz Nove Gorice in Joži Kališnik iz Kamnika ter harmonikar Janez Marot, mladi upi iz Iga, godalna skupina Gros upi glasbene šole Grosupje ter harmonikarji iz Leskovca pri Krškem. Pa se privoščimo malo glasnega. Oh.
Potrovali ustanovitvi naše države, razočarani ugotavljamo, da je Slovenija nekje vmes skrenila s prave poti. Namesto, da bi svojim razvojnim potencijalom postala normalna država s cvetočim gospodarstvom in visokimi evropskimi civilizacijskimi standardi, kjer so resnica, pravica in svoboda, ter spoštovanje temeljnih vrednot demokracije zagotovljeni vsakomur brez razlik, je Slovenija edina država v Evropski uniji, kjer se dobrega četrt stoletja po padcu Berlinskega zidu pravi boj za normalizacijo razmer šele začenja. K besedi vabim predsednika Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Janšo. Pride na koncu, če ga zaslužiš. Mislim pa, da lahko razumem ta pozdrav tudi kot poziv k kratkemu govoru. Spoštovani kolegice in kolegi, cenjeni gostje, dragi prijatelji, pred 26 leti sta bili, ali pa lahko rečem, smo ustanavljali obe naši predhodnici, Slovensko demokratično zvezo, Socialdemokratska zveza Slovenije. Slovenska demokratska stranka je danes pravna politična vrednostna naslednica obeh ključnih nosilk takratnih sprememb v osodnih časih, ko je šlo za slovensko demokracijo in za slovensko suverenost. In danes opajamo pravzaprav jubilej, ki šteje eno leto več kot pa četrt let, kot pa četrt stoletje. Vendar ne bi govoril o tega četrt stoletja in še nekaj, ker smo o tem govorili veliko v preteklih letih ob slovesnostih, kot je današnji. Pozoril bi se predvsem v lansko leto, v čas, ki smo ga preživeli, odkar smo nazadnje obhajali naš rojstni dan. Kajti leto 2014 ni bilo navadno leto, ni bilo to leto kot vsako drugo. Za Slovensko demokratsko stranko je bilo to leto zelo velikih izzivov, najbrž največjih po letu 1992,
ko je stranka skoraj izpadla iz slovenskega parlamenta. To je bilo leto, ko smo šli štirikrat na volišča, en referendum in na troje volitve. In to je bilo leto, ko so se nekateri odločili, da Slovensko demokratsko stranko izbrišajo iz slovenskega političnega prizorišča ali pa jo vsaj popolnoma marginalizirajo. Tudi če je bilo teh namer, katerim smo bili izpostavljeni, je bilo to leto za stranko, ki se je vedno borila za zmago na vseh teh odločitvah, kjer so šli ljudje na volišča. Izjemno težko in naporno, vsestransko. Tako pa je bilo leto več kot naporno in več kot preizkušnje. Ampak kot je bilo zapisano, kadar ljujejo vihari, takrat se drevesa svojih korenin zavedo in tudi v Slovenski demokratski stranki smo se zavedli, kje so naše korenine. Ni izkazalo se, da so globoko. Ko se je pripravljal, ko smo že vedeli, da se pripravlja ta poskus uničenja Slovenske demokratske stranke, je naš predsednik sveta, Tonče Cukjati, na enem od naših svetov, s predvsem močnim glasom dejal, mislim, tudi udaril po mizi, stati in obstati. Ponovil je Trubarjevo geslo, in takrat je celotna dvorana spontano zaploskala. In temu reklo smo sledili tudi v lanskem letu. Slovenska demokratska stranka je stala, se borila in obstala. Na trojih volitvah, kjer smo bili, smo dvakrat zmagali in enkrat smo dosegli drugo mesto. Nekaj smo bili drugi, to so bile volitve v državni zbor, predčasne in redne volitve. Smo bili soočeni z tem finalom poskusa, da se Slovensko demokratsko stranko izniči, porine na rob političnega prostora. Namenjena nam je bila usoda, kakršno so doživele. Pravzaprav vse ostale stranke nekdanjega Demosa, pa tudi večina stranke nastajala in pa nastala v času slovenske pomladi, takrat kot tudi naši, obe naši predhodnici. Tako da smo bili soočeni z volitvami, ki niso bile fair, niso bile poštene. Kljub temu pa je tudi na teh volitvah Slovenska demokratska stranka ohranila močno poslansko skupino. Smo edina stranka, ki obstaja več kot eno leto in ima več kot 10 poslancev v parlamentu. Imamo jih več kot 20 in seveda naša poslanska skupina predstavlja neko presežno kvaliteto sedanje sestave državnega zbora, kar se vidi pravzaprav na vsakem koraku in potem mogoče nekaj deset kasneje. Potem so prišle še lokalne volitve. Na teh lokalnih volitvah so bili ravno tako izpostavljeni zlorabam institucij pravne države, onemogočeni v kampanji. Na teh lokalnih volitvah smo dosegli prvo mesto po številu svetnikov, mestnih in občinskih svetov. Še prej pa smo prepričljivo zmagali na volitvah v Evropski parlament spomladi letos. Torej, če seštejemo te rezultate, vidimo, da smo po zastopanosti v Evropskem parlamentu, v lokalnih, v občinskih in mestnih svetih in v državnem zboru, pa tudi v državnem svetu, ne samo najmočnejša, ampak daleč najmočnejša stranka v Sloveniji. Sveda pa ima večino platna in tudi škarje v rokah tisti, ki ima izvršilno oblast, se pravi vlada, in tisti, ki ima večino ali pa večinsko koalicijo v državnem zboru in pri nas seveda še tisti, ki ima vsakovrstno podporo monopolov iz ozadja. Zaradi tega smo kljub tej moči
in daleč večinski podpori v seštevku, ki so nam jo namenili volivci, tudi v zelo težkih okoliščinah, kot sem že prej dejal, v bistvu v opoziciji. Slovenska demokratska stranka je kljub temu, da je bila soočena s tem poskusom uničenja ali pa vsaj marginalizacije, to opozicijsko vlogo sprejela kot zrela odgovorna stranka. Ko gre za ukrepe, ki želijo izboljšati našo prihodnost, vsakdanje življenje, standard ljudi, razvojne možnosti države, mednarodni ugled države in tako naprej, tudi to vlado, ki je nastala na podlagi nelegitimnih volitev, podpiramo kot vsako drugo. Žal pa je teh predlogov in ukrepov relativno malo. Prej smo na sveto stranke poslušali poročilo vode naše poslanske skupine, gospoda Jožeta Tanka, ki je dejal, da se na zadnji seji državnega zbora prvič v zgodovini Slovenije, pa najbrž tudi katerekoli parlamentarne države zgodilo, da je ena opozicijska stranka predlagala več zakonov na dnevni red, na dnevnem redu zadnje seje državnega zbora je bilo več zakonov, ki smo jih predlagali, kot pa je bilo število zakonov, ki jih je predlagala vlada in vse ostale stranke skupaj. In eden od teh naših zakonov je celo sprejet. To kaže, da so se ušteli tudi tisti, ki so računali, da bo zaradi teh napadov, ki smo jih doživljali Slovenska demokratska stranka, zdaj zavzela neko pač užaljeno držo, da bo šla nekam na rob in čakala, da se krivica popravi samo od sebe. To se ni zgodilo. Slovenska demokratska stranka ne bo nikoli izdala legitimnosti, popolne legitimnosti volitev, ki so se zgodile julija lanskega leta. Ne. Kljub temu pa seveda na te oceni ne bomo gradili naše aktivnosti v prihodnje. Podprli bomo vsak ukrep, ne glede na to, kje bo prišel, ki bo končno pokazal neko sljutno ali pa neko upanje, da obstaja luč na koncu tunela. In pripravljeni smo sodelovati z vsakim, ki je pripravljen delati za dobro Slovenijo. Geslo, ki ga imamo v spredju, kar se sodelovanja tiče, kar smo postali resna in velika stranka, to pa je, kdor ni proti nam, ta je z nami, postaja veljavi, naša vrata so vedno odprta in tega sodelovanja si želimo. Ne nazadnje smo to dokazali tudi, ko smo kljub zelo dvomljivim obljubam in obetom in nasprotjem razlikom samih koalicij podprli izvedbeni zakon za zlato fiskalno pravilo v prvem branju, sicer enostavno ne bil sprejet, in s tem dali vladi možnost, da vendarle pripravi neko resno besedilo do naslednjega branja. Tako kot ravnava državni zbor, naša poslanska skupina tudi v Evropskem parlamentu, tako ravnate ravnajo kolegice in kolegi, ki so svetniki občinskih in mestnih svetih. In zaradi tega je stanje v Sloveniji boljše, kot bi bilo sicer. Boljše, kot bi bilo sicer. To je seveda žalostno, da je veliko tega bremena na ramenu stranke, ki je na državnem zboru v opoziciji in da se tisti, ki imajo odgovornost na svojih ramenih, da se končno začnejo stvari postavljati na noge, da Slovenija izide iz krize. S tem večer nam je ukvarja. Te prve mesece novega mandata se je vladna koalicija ukvarjala s tem, kako meni odzeti mandat. To je bila glavna tema v parlamentu, to je bil njihov glavni protikrizni ukrep očitno. Zdaj se ukvarjajo s tem, da sami se prepričujejo, ali je končno treba privatizirati državna podjetja, predvsem banke, čeprav zdaj že drugič plačujemo za sanacijo tako imenovanih naših bank,
ki v vsem tem času niso dobile skupnega lastnika in ta cena je zelo velika. Ta cena je zelo velika. Na rekovajih protikrizni ukrep, ki smo ga zdaj dočakali, je tudi neka, bi lahko rekel, provokacija, ki je bila sicer predlagana strani stranke, ki je formalno v opoziciji, pa podprta strani praktično vseh vladnih strank. Moje presenečenje tudi strani stranke gospoda Cerarja, ko se na hitro po skrajšanem postopku, brez tega, da bi javnost to odazila, predlaga sprememba zakona o družinski zvezi, ki ne bi se praktično, če to spolj, če to sprejeto, ne vem, kako se bo naslavljal, in kjer ne bi se, kljub temu, da je bilo to enkrat na referendumu že zavrnjeno, ponovno uvedla možnost posvojitve otrok strani istospolnih parov. Zdaj tukaj treba ponoviti, ker se bo ta tema odprla. Jaz sicer že vnaprej pričakujem, da bodo na koncu nam očitali, da smo jo lansirali, ne? Ampak tole, ta zakon je predlagala Združena levica, podpira koalicija, se drugače ne bi mogo biti sprejet. In v času, ko bi nujno potrebovali prvenstveno kakšnih 100 drugih ukrepov in zakonov, se smo spet ukvarjali z temo, ki smo jo predebatirali, na kateri je ljudstvo na referendumu pred parimi leti že odločeno. Slovenska demokratska stranka zagovarja spoštovanje človekovih pravic, tudi ko gre za isto spolno usmerjene osebe, in smo proti in obsojamo njihovo preganjanje v katerih državah, recimo v Rusiji, v katerih afriških in azijskih državah. In kar se tiče človekovih pravic, je absolutno človekove pravice gredo vsem, ne glede na, vsem ljudem, ne glede na spol, raso, verstvo, pripadnost spol in tako naprej. Vendar pa otrok ni človekove pravice. Otrok je nekdo, ki ima sam človekove pravice. In posvojitev, pravica do posvojitve otroka, ni človekove pravice. In zdaj s tem je treba zelo jasno postaviti mejo, ko gre za zavajanja, ki jih veliko krat slišimo. Apeliram na vse, da smo pozorni v prihodnih dneh, ko se bo skušalo pravzaprav tako mimo pozornosti javnosti, ne, kar je svojevrsten škandal, ker je ureditev takšnih potepnič potrjena tudi na ljudskem glasovanju, se pravi na referendumu, ampak se bo skušalo mimo tega razrešenem postopku spremeniti neko temeljno stvar, ki zagotovo ni samo stvar tiste, ki so predlog predlagali pa parih ljudi v vladni koaliciji. Torej leto, ki je pred nami, tudi zaradi tega, ker pač se soočamo z neko neizkušeno, nesuvereno vladno koalicijo, ki se v veliki meri vodi od zadaj in ki je tako drugače prepredena z mnogimi lobističnimi interesi. Leto, ki je pred nami, žal ne obeta prav veliko, ker se bo dalo kaj izboljšati in podprt kaj dobrega, bomo mi to zagotovo storili. Imeli bomo tudi iniciativo, vendar pa, kot je rečeno, platne škarje imajo žal tudi zaradi okoliščin, katerih so bile izvedene zadnje legitimne državnozborske volitve, drugi. Zaradi tega bomo ta čas v Slovenski demokratski stranki izkoristili tudi za to, da še bolj natančno analiziramo, odkrijemo, detektiramo tiste točke v slovenskem političnem prostoru, pa v politični paradigmi v Sloveniji, zaradi katerih tavamo. Ne, smo nekje skrenili s poti, kot je predejala gospa Martina v napovedi, in se je osredotočili okrog rešitev, ki so potrebne za to, da tukaj dosežemo premike. Zagotovo gre tukaj za potrebno reformo v pravosodju, ne,
ta veja oblasti v Sloveniji žal nikoli ni bila reformirana. Tudi z tega mesta izrekom iskreno zahvala vsem, ki ste v lanskem letu v odboru 2014 za svobodo človekovih pravic in temeljnih svoboščin to reformo zahtevali. In dokler do nje ne bo prišlo, Slovenija ne bo normalna država in tudi na vseh ostalih področjih se stvari ne bodo odvijale tako, kot bi se morale, dokler ne bodo isti vatli veljali enako za vse, ne, dokler se bo recimo zadeva, ki tudi nimajo nobene veze s politiko, imajo pa veliko veze z gospodarstvom, odločalo leta in leta in bodo podjetja propadale in ljudje izgubljali delo. Dokler bodo stečaji trajali 22 let, ne, se je zdaj odkrilo za en primer, ali pa bo en sodnik imel 122 primerov v stečaju. To najbolj ne more po nekih naravnih poteh. Situacija ne bo normalna. Situacija ne bo normalna in dokler bodo v slovenskem sodstvu napredovali tisti, in to toliko hitreje, koliko bolj so to počeli, ki so kršili človekove pravice. In še vedno kršijo in je to dokazano z sodbami Ustavnega in Evropskega sodišča. Toliko časa bo svet, kar se tega tiče, pri nas vržen stečajev in mi ne bo normalna družba. In zadnja leta, pa lahko rečemo desetletja, so pokazala, da je politika sama, vključno z nami kot njen del, enostavno prešipka, da doseže to reformo, zato je tukaj potreben pritisk civilne družbe. In kot je rečeno, odbor 2014, ki je nastal v lanskem letu, je gledano z vidika naših želja po dobri prihodnosti Slovenije, najboljša stvar, ki se je državi zgodila. In prihodnja leta bo to zagotovo potrdila. Drugo takšno področje, kjer treba doseči premike, če hočemo, da bo Slovenija bolj normalna država in da jo bomo vsi imeli za domovino, za dom. Dom, domovina pa je prostor, v katerem se dobro počutimo in v katerem vlada pravičnost. Drugi tak pogoj pa je reforma v slovenskem medijskem prostoru. Zaradi skrivljenosti v tem prostoru vsa čast tistim, ki se trudijo za profesionalno poročanje, komentiranje, žal je to manjšina, ampak zaradi skrivljenosti v tem prostoru v Sloveniji veliko krat izgleda, da je nek ekstrem mainstream, oziroma normala sredina večina, neka normalnost pa skrajnost. In veliko krat se nekaj, kar je dobrega, prodaja kot slabo in tisto, kar je slabo, se skuša narediti za dobro. Ali pa, če se že to ne da, se pa zamoči. Če je odkrito na nepravi strani. To temelju spreminja, poškoduje percepcijo ljudi, zaradi tega stvari ne delujejo normalno nikjer, ne v ekonomiji, ne v šolstvu, ne v javni upravi in tako dalje. Tega ni možno popraviti zgolj z spreminjanjem zakonov, vsega ni mogoče nikoli predpisati. Treba je seveda doseči, da bo ta izkrivljenost, če ne odpravljena, vsaj manjša. Jaz mislim, da lahko to prinese zagotovi samo večja konkurenčnost pri tem prostoru. Nastanek novih medijev, ki ne bodo sledili propagandi, ampak resnici. Jaz mislim, da smo tukaj vsi tisti in teh nas je na 10, na 100 tisoče, ki se tega problema zavedamo, doslej naredili doma. Če ne bomo osredotočili naših naporov, na teh dveh točkah lahko povsod drugot izgorevamo, pa se stvari ne bodo spremenile, ampak bodo se naprej krapko v pot oziroma nazaj.
Torej, čaka nas veliko dela, kljub temu, da smo v opoziciji, razen nas v Sloveniji ni dovolj močne politične sile, od katere bi si lahko obetali resnih sprememb. Tega se je treba zavedati. Tisti volivke in volivci, ki so lansko leto na trojih volitvah glasovali za nas, preko 100 000 volivcev v seštevku, da to od nas pričakujejo. Glasovali so za nas, ne na podlagi tega, kar so videli na ekranih televizij ali brali na prvih straneh slovenskih pristranskih časopisov. Za nas so se odločili zato, ker so razmišljali z vlastno glavo. Zato, ker so bili sposobni presejati seme in pleve, zato, ker so znali tudi v takšnih zameglenih razmerah izluščiti resnico in zaradi tega so tudi njihova pričakovanja visoka. Te rezultati, še posebej na državnozborskih volitvah, niso bili taki ali pa ni bil tak, da bi imeli v rokah moč, ne, ki jo daje izvršilna oblast, če se staviš vladno koalicijo in tudi vlado. Ne. Vendar pa, kot že rečeno, imamo močno poslansko skupino v državnem zboru, zelo veliko predstavnikov v državnem svetu, v številnih občinah, občinskih svetih, mestnih svetih, močne ekipe naših svetnikov, marsikje večino, marsikje župane, marsikje podžupane, močno ekipo v Evropskem parlamentu, torej nismo brez moči. Smo brez moči in zaradi tega tudi smo brez odgovornosti. In naša prva odgovornost je, da se osredotočimo na tiste točke, ki so najbolj kritične, da mogoče kakšno drugo stvar tudi za nekaj časa damo v oklepaj in da tukaj najprej skušamo doseči premike. Zdaj, če bomo to uspeli, jaz sem prepričan, da bomo, da je ravno lansko leto, lansko viharno leto, na nek način, da nas je ravno lansko viharno leto na nek način še bolj utrdilo prepričanje, da je to potrebno storiti, ne, nas še bolj izostrilo v tej nameri. Ne, če bomo to naredili, potem bomo na 27. rojstni dan praznovali zavestjo, da smo vendarle dosegli neke pomembne premike, katerih lahko vsi skupaj upamo, da bo v naslednjih letih potem v Sloveniji še bistveno bolje. To, da lahko danes gledamo tudi v prihodnost, ne, da lahko delamo z nekih temeljev, ki se trdi, da lahko danes rečemo, ne, da so naše korenine globoko, ne, da nismo doživeli usodo tistih strank, za katere je že Cankar pred 100 leti rekel, stranka ni videla naroda in narod ne videl stranke. Slovenija je polno takšno. Mi nismo med njimi. In zato, da smo še vedno tukaj, da smo močni, ne, da smo previharali te viharje, gre za sluga vam, ne, še posebej tistim, ki ste danes sprejeli priznanja, ne, moje iskrene čestitke vnaprej, pa tudi stotinam drugih, ki so, ki vseh ni tukaj, prejeli podobna priznanja v preteklih letih, ko smo obhajali naše rojstne dneve. Danes je dan praznovanja. Gospod Anže Logar je prej govoril tudi o drugih praznikih, ne, ki so danes. Ne. Za nas je predvsem praznovanje našega rojstnega dne. Tega se bomo kot vedno lotili veselo, ne, in zadoščenjem, da smo storili tisto, kar je bilo v naši moči. Iskrena hvala vam za to in iskrene čestitke ob 26.
Za pregled dosežkov preteklega leta in za podelitev priznanj. Izvršilni odbor SDS je odločil, da za leto 2014 podeli 14 plaket zunanjim sodelavcem in podpornikom, 5 posebnih priznanj zaslužnim sodelavcem, 7 priznanj odborom SDS, 136 bronastih in 34 srebrnih znakov, 9 zlatih ter 1 diamantni znak SDS. Leto 2014 je bilo za Slovensko demokratsko stranko v vseh pogledih izjemno pestro in naporno. Praktično vse leto smo preživeli v kampanjah, ki so se vrstile druga za drugo. Poleg tega smo skoraj 6 mesecev, natančneje 174 dni, v soncu in vročini, dežju in mrazu, skupaj z odborom 2014 vsak dan pred vrhovnim sodiščem zahtevali resnico, pravico in svobodo Sloveniji. Zato se danes ponovno zahvaljujemo vsem, ki ste svojo prisotnostjo in aktivnostjo na kakršenkoli način podpirali in še podpirate napore odbora 2014 za pravično in svobodno Slovenijo. Hkrati želimo s podelitvijo posebnega priznanja izraziti hvaležnost tistim, ki so pri obrambi človekovih pravic
in temeljnih političnih svoboščin pokazali izjemno požrtvovalnost, pogum in ustrajnost. Priznanja bosta podelila predsednik SDS Janez Janša in podpredsednik SDS dr. Milan Zver. Prosim, da se mi pridružite na odru. Posebno priznanje prejmejo Iva Brinovec, neutrudna podpornica, ki je neštetokrat pred sodišče pripeljala za cel avtobus vstrajnikov. Thank you.
Dobitnikom posebnih priznanj iskreno čestitamo. Zahvaljujemo se nagrajencem in sodelavcem. Besedo pa sedaj predaja Alešu Primcu. Prijateljice in prijatelji resnice, pravice, demokracije, države, vladavine, prava, drage članice in člani SDS, lepo pozdravljeni! Lep dober večer. Jaz bi raje to priznanje prejel na koncu opravljenega dela in mi je žal, da ga še nismo opravili. Delali smo dosti časa in če bi živeli v kolikor toliko normalni državi, bi bilo delo že opravljeno. Ampak, mi smo trdno odločeni, da ne bomo nehali delati toliko časa, dokler delo ne bo opravljeno. In delo je opravljeno samo v enem majhnem delu. Spoštovani predsednik Janez Janša, in naš sodržavljan je na začasni prostosti. Naša naloga pa je, da bo čim prej na prostosti kot popolnoma svoboden človek. V demokratični in normalni državi sploh ne bi bil v zaporu, sploh ne bi bil obsojen in je žalostno, da se moramo s tem ukvarjati. Vendarle pa smo veseli, da se s tem ukvarjamo, ker bomo s tem dosegli spremembe. In sicer dosegli bomo spremembe tam, kjer je Janez Janša rekel, na področju, ki ni doživelo nobenih sprememb kljub prehodu v demokratični politični sistem. To je slovensko pravosodje. Slovensko pravosodje je potrebno spremembe. Slovenskega pravosodja ne moremo več prepuščati skorumpiranim politikom in sodnikom sami. V 23 letih so dokazali, da dela reforme slovenskega pravosodja sami ne bodo zmogli. Dosti časa smo čakali in čas je, da se v reforme slovenskega pravosodja vključijo državljanke in državljani, da se vključi civilna družba, tisti, ki do sedaj nismo smeli ničesa reči, nismo smeli podvomiti in smo bili celo kritizirani, če smo slučajno rekli, da kaj slučajno ni v redu. Tega je sedaj konec. Državljanke in državljani stopajo. Kot odgovorni, aktivni državljanke in državljani v proces reforme slovenskega pravosodja. Sodnice in sodniki se morajo zavedati, da niso tam zaradi samih sebe, ampak da so tam zaradi nas. Mi pa jim moramo zaupati, če hočemo, da bodo lahko svoje delo opravljali korektno, strokovno in pošteno. Brez zaupanja javnosti sodstvo ne more imeti nikakršnega ugleda v družbi. Tega zaupanja pa ne morejo imeti, če ne bodo delali strokovno, korektno in pošteno. Tega pa očitno sami od sebe ne bodo. Kljub temu, da je velika večina med njimi dobrih, strokovnih sodnikov in sodnic, doživk in doživcev. Vendarle pa žal, tisti, ki so na vrhu, kazijo sliko vseh ostalih. Zato pričakujemo, da se bodo gibanju za reformo slovenskega pravosodja, civilno-družbenemu gibanju slovenskega pravosodja, pridružili tudi sodnice in sodniki, tisti, ki najbolj nastradajo zaradi nizkega ugleda sodništva. Tisti, ki morajo kljub svojemu dobremu delu nositi skoraj da masko na obrazu zaradi dela njihovih slabših kolegic in kolegov. Sodnice in sodniki, prosimo vas, pridružite se nam v našem boju za reformo vašega dela, za dvig zaupanja v vaše delo in za ugled vašega poklica, ki si ga nedvomno zaslužite in ga zaslužite naša družba. Jaz želim povedati, da to priznanje tako bi bilo preveseno. Razumem, da ga prejemam v imenu vseh ustrajnic in ustrajnikov, tisočev, ki so dan za dnem hodili pred sodišče,
Prejemam ga pa tudi v imenu mojega dragega prijatelja Damira Črnčeca, ki žal danes ne more biti z nami. Hvala lepa. Ni stražari to
Če kdaj je Slovenska demokratska stranka lani dokazala, da je trdna, enotna in suverena. V letu, v katerem so ji namenili uničenje, je uresničila Trubarjevo geslo Stati inu obstati. Že drugič v zgodovini samostojne države in edina doslej je SDS zbrala rekordnih 46 tisoč podpisov pod pobudo za razpis zakonodajnega referenduma. Zmagala je na volitvah v Evropski parlament. Na sicer nelegitimnih volitvah v državni zbor je dosegla drugo mesto in oblikovala močno in kvalitetno poslansko skupino. Na jesenskih lokalnih volitvah smo dosegli prvo mesto po številu svetnikov v mestnih in občinskih svetih. Vseh teh zmag pa ne bi bilo brez naporov članov in članic v 210 občinskih in mestnih odborih. Nekateri so v letu 2014 kljub težkim pogojem, v katerih so bili prisiljeni delovati, dosegli izjemne rezultate. Odbor Ivančna Gorica, Škocjan, Grosuplje in Kidričevo so dosegli najboljši rezultat v občinah s proporcionalnim sistemom. Poleg izjemnega rezultata je bil v teh občinah ponovno izvoljen tudi župan iz vrst SDS. Občinski odbor Sveti Jurij v Slovenskih Goricah je dosegal najboljši rezultat med občinami z večinskim volilnim sistemom. Občina Kungota je prvič dobila župana iz vrst SDS. V Trbovljah pa je SDS sploh prvič v zgodovini samostojne Slovenije popeljala kandidata za župana v drugi krog županskih volitev. Dosegal je 44,8% in mu je torej zmaga ušla le za las. Oba odbora izkazujeta izjemen potencial in dobre obete za prihodnost. Prosim predsednika SDS Janeza Janšo in podpredsednika SDS Zvoneta Črnača, da se mi pridružita na odru. Bodo prevzeli predsednik občinskega odbora SDS Ivančna Gorica, župan Dušan Strnad. Namestnik predsednika občinskega odbora SDS Škocjan, Miran Kovač. Predsednik občinskega odbora SDS Grosuplje, Dušan Počevar. Predsednik občinskega odbora SDS Kidričevo, Milan Fideršek. Predsednik občinskega odbora SDS Kungota, državni svetnik Rudi Matjašič. Predsednica občinskega odbora SDS Sveti Jurij v Slovenskih Konjicah, Hermina Križovnik.
namestnica predsednika občinskega odbora SDS Trbovlje, Marija Majcen. Takole prosim še za skupno fotografijo. Prejemnikom priznanj za dosežke v volilnem letu 2014 iskreno čestitamo, zahvaljujemo pa se tudi podeljevalcema. Malo glasbenega predaha. Сладкий гад, попей гад.
pozornost. Zlate znake bosta podelila predsednik in podpredsednica SDS, Janez Janša in Alenka Jeraj. Prosim, da se mi pridružite na odru.
Dačić je član SDS že 20. leto. V tem času je svojim zauzetim delom kot član vodstva občinskega odbora Polzela veliko doprinesel k razvoju in uspehom stranke ter kot občinski svetnik odločilno vplival na lokalno politično življenje. Neutrudno delo in nesebična pripravljenost so ustvarjati boljšo družbo sta njegovi odliki in način življenja. Kot član SDS in Združenja VSO je Franc Bašič dejava na področju celotne Spodnje Savinjske doline. Svojim humanitarnim delovanjem se je zapisal v srce ljudi, ki jim je pomagal v trenutki hudih eksistenčnih stisk. Leto 2014 je bilo tudi zanj leto shodov pred sodiščem za pravico in svobodo. Skozi objektiv fotografskega aparata, ki je njegov zvesti spremljevalec, je skozi leta zabeležil in obekovečil številne pomembne dogodke Slovenske demokratske stranke. S podelitvijo tega visokega priznanja se Francu Bašiču zahvaljujemo za dolgoletno potrpežljivo in zgledno delo ter za prispevek k krepitvi in razvoju vrednot SDS. Prosim nagrajenca, da se nam pridruži na odru. Je član Slovenske demokratske stranke od leta 1990 in je vsa leta eden najbolj aktivnih članov občinskega odbora Piran. V ospredje je stopil prav v zadnjem letu, saj je nesebično, z dušo in telesom, ves čas aktivno sodeloval na vseh področjih delovanja stranke. Pomagal je pri zbiranju podpisov za referendum in pri promociji kandidatov na volitvah. Prisoten je bil na skoraj vseh zborovanjih za pravičnost in svobodo odbora 2014, tako pred sodiščem in pred parlamentom, kot tudi na Dobu, s panojem z izrazi podpore krivično obsojenim ali s kritičnimi opozorili javnosti. Vedno je pripravljen sodelovati in pomagati vsem, ki jim gre za stvar, za domovino Slovenijo. Njegova dobra volja je nalezljiva, njegov optimizem neusahljiv. Zato Zlatko Belas vsekakor zasluženo prejme najvišje priznanje, zlati znak Slovenske demokratske stranke. Prosim nagrajenca, da se nam pridruži na odru. Andrej Grilc.
Andrej Grilc je eden od dveh podpredsednikov odbora SDS Argentina in član od njegove ustanovitve leta 1996. V tistih časih svet še ni bil tako povezan s spletnim omrežjem, zato je bilo težje priti do informacij iz domovine. Zadal si je nalogo, da bo argentinsko-slovensko skupnost informiral o obstoju in delovanju Slovenske demokratske stranke in to počne še danes. Takrat si je pomagal z informacijami, ki so v Argentino prihajale preko tednika Dan, predhodnika današnje revije Demokracija, v dobi modernih komunikacij pa preko svetovnega spleta. Prav po njegovi zaslugi je članstvo odbora povezano v dobro organizirano in informirano skupnost. Intenzivno sodeluje pri sejah, srečanjih in informativnih sestankih odbora SDS Argentina. Je tudi član volilne komisije na veleposlaništvu Republike Slovenije v Buenos Airesu. Slovenska demokratska stranka se zaveda pomena ohranjanja stikov slovenskih izseljencev z matično domovino in zato s hvaležnostjo odlikuje Andreja Grilca z zlatim znakom SDS. Zlati znak SDS bo v njegovem imenu prevzela gospa Ksenija Sever. SDS prejme Ivan Likar. Ivan Likar je eden od ustanovnih članov SDS v Škofji Loki, torej od 16. februarja 1989. Čeprav upokojen, sodi med najbolj aktivne člane odbora, kjer opravlja funkcijo glavnega tajnika. Svojim prizadevnim delom je v 26 letih izjemno pripomogel k uspehu stranke na vseh volitvah. Njegove dolgoletne izkušnje so bile še posebej dragocene v zadnjem letu. Odbor je kljub težkim političnim okoliščinam beležil nadpovprečne rezultate pri zbiranju podpisov za razpis zakonodajnega referenduma, okraj pa je izvolil poslanca SDS v državni zbor in dosegal lep rezultat na občinskih volitvah. Kot občinski svetnik aktivno sooblikuje občinsko politiko ter javno mnenje na forumih, v pismih bralcev in drugih oblikah javne besede ter skrbi za fotografiranje strankinih dogodkov. Ivan Likar je marljiv, zanesljiv in zvest član SDS. Svojo požrtvovalnostjo je bistveno prispeval k uveljavljanju temeljnih vrednot stranke in upravičeno prejme zlati znak SDS. Že drugi mandat je podpredsednik mestnega odbora SDS Nova Gorica
je član kulturnega foruma in strokovnega sveta SDS. Aktivno sodeluje v referendumskih, državnozborskih in lokalnih kampanjah ter vseh drugih aktivnostih. Leta 2008 je tudi sam kandidiral na državnozborskih volitvah. Kot poklicni gledališki in filmski igralec je starosta SNG Nova Gorica in nosilec Borštnikovega prstana za življenjsko delo. S svojimi nastopi je že neštetokrat obogatil kulturne prireditve SDS. V letu 2014 je v znak protesta večkrat govoril pred sodiščem. Bine Matoh je neomajni zagovornik vrednot slovenske osamosvojitve, slovenske identitete in nacionalnosti v najžlahtnejšem pomenu te besede. Vedno in povsod zastopa temeljne vrednote slovenske demokratske stranke, nima dlake na jeziku in brez omahovanja javno pove, kaj si misli o aktualnih političnih razmerah. Slovenska demokratska stranka zato Binetu Matohu s podelitvijo zlatega znaka SDS izreka hvaležnost za njegov prispevek k krepitvi stranke in utrjevanju slovenstva na Goriškem. Je bila od leta 1990 članica Slovenske demokratske zveze, ene od dveh predhodnic SDS, dokler se ta ni leta 1995 priključila Slovenski demokratski stranki. Kot članica mestnega odbora SDS Ljubljana je v 20 letih delovanja izkazala izjemno delavnost, zagnanost in privrženost osnovnim vrednotam SDS ter idejam svobode in pravičnosti. Leta 2000 je tudi sama kandidirala na državnozborskih volitvah in se v okraju polna moških kandidatov borila kot levinja. Kot prostovoljka je še vedno prva v vrsti za delo na prireditvah in stojnicah. Aktivno se vključuje v delo volilnih odborov ob zavedanju, da je nadzor na voliščih za politično stranko izjemnega pomena. V letu 2014 je sodelovala pri zbiranju podpisov za referendum proti zapiranju arhivov. Njen prirojen čut za pravičnost pa je prišel do izraza na shodih odbora 2014, ki se jih je udeleževala skoraj dnevno in na katerih je vstrajnike tudi nagovorila. Neomajna vztrajnost Marije Senčar nam je vsem za vzgled, zato iz veseljem podeljujemo zlati znak SDS. Zlati znak SDS
prejme Alojz Udovč. Alojz Udovč je eden izmed prvih članov SDS Sevnica in je že vrsto mandatov član izvršilnega odbora. Kot član sindikata železničarjev je odigral pomembno vlogo v času osamosvajanja Slovenije. V domačem kraju je zaradi svojega vestnega dela in pripravljenosti pomagati vsem in vsakomur, ne glede na čas ali kraj, izredno spoštovan član skupnosti. Je izjemen organizator vseh vrst aktivnosti matičnega odbora. V volilnem obdobju žrtvuje v svoj prosti čas in je, kot pravimo z besedami dr. Pučnika, vedno za stvar. Večkrat je kandidiral v svet krajevne skupnosti in v občinski svet, dejaven pa je tudi kot predsednik VSO. Alojz Udovč je goreč domoljub, ki na mladi rod prenaša svoja znanja, predvsem pa jih vzgaja v vrednotah slovenske osamosvojitve, da ne bi v vsakodnevnem materialno obremenjenem okolju ostale pozabljene. Zlati znak nosi v sebi hvaležnost za prispevek Alojza Udovča k širjenju vrednot slovenske demokratske stranke in toplo priporočilo, da nadaljuje na tej poti. Odbora SDS Ljubljana je eden najbolj prepoznavnih obrazov kluba seniorjev in seniork pri Slovenski demokratski stranki. Naša Joži je članica SDS z dušo in srcem. Vedno je prva v vrsti, ko je treba poprijeti za delo, naj gre za volilne aktivnosti ali pomoč pri organizaciji dogodkov. Udeležuje se vseh javnih in internih prireditev stranke, Zbora za republiko, VSO-ja, odbora 2014. Že nekaj let organizira izlete za klub seniorjev in seniork po Sloveniji in tujini, saj je prava mala turistična organizacija v eni osebi. Poskrbi, da se seniorji množično in varno pripeljajo na festival seniorjev na Štajerskem, vsako leto pa organizira komemorativni obisk na grobu dr. Jožeta Pučnika. V letu 2014 se je več kot 140-krat udeležila shodov pred sodiščem. Ob vsem tem pa vedno dobre volje, nasmejana in srčno dobra, najde še čas, da skrbi in dela družbo eni od starejših občank v domu Trnovo. Jožici Vrhunc izročamo zlati znak SDS v zahvalo za neomajnost in ustrajnost, željo, da ohrani radovednost in odprtost za vse, kar ji življenje ponuja.
Zlati znak SDS prejme Damjan Ahlin. Damjan Ahlin je drugi podpredsednik odbora Slovenske demokratske stranke, ki deluje v Argentini. Kot sin zavednih Slovencev je bil vzgojen v ljubezni do domovine svojih staršev in slovenskega jezika. Povsem samoumevno se je zato že zgodaj vključil v kulturne in druge družbene dejavnosti slovenske skupnosti v Buenos Airesu. Je član folklorne skupine Maribor in soustanovitelj pevskega zbora, posveča pa se tudi literarnemu ustvarjanju. Od leta 2012 je kulturni referent v slovenskem domu v Karapačaju. Slovenski demokratski stranki se je pridružil leta 1996 ob ustanovitvi odbora v Argentini. Kot podpredsednik aktivno deluje pri vseh aktivnostih odbora, vključno z volilnimi kampanjami in je član volilne komisije na veleposlaništvu Republike Slovenije v Buenos Airesu. Damjanu Ahlinu namenjamo zlati znak SDS v zahvalo za krepitev vrednot slovenstva in predanost domovini. Zlati znak SDS bo v njegovem imenu prevzela gospa Ksenija Sever. Sedaj pa na oder vabim Toneta Kuntnerja, da prebere Tone Kuntner nam bo prebral pismo, ki nam ga je poslal nagrajenec Damjan Ahlin iz Argentine. To pismo skriva v sebi hrepenenje in ljubezen do domovine, kot jo lahko čutijo le tisti, ki so jo bili prisiljeni zapustiti. Spoštovani gospe in gospodje, Slovenke in Slovenci, dobro večer želim. Skoraj 20 let na sveže ista, prava pot, odkar sem se včlanil. Pot, ki smo jo skupaj na en ali drug način preživeli, nekateri lažje, drugi težje. Bilo je obilo lepih in doživetih trenutkov. Res pa je, da so bili tudi tisti, ki so vedno kar se vedno pripeti, težki trenutki stalnega dela proti toku, slabi, neprijetni in kritični, kar je v politiki pravzaprav neizogibno. Važno pa je, da smo enotni v idealu, v mišljenju in v akciji, da točno vemo, kateri je naš skupni cilj v prid našega naroda in naše domovine. Delali smo, bomo še in še naprej, kot pripoveduje avtor José Hernández v narodni argentinski knjigi Martin Fierro, ko govori o junaštvu v požrtvovalnem značaju gavčev. Bratje naj držijo skupaj. Prvi zakon je v postavi. Zveza trdna, temelj pravi, da bo trden njih obstoj. Če med njimi ustane boj, kdo od zunaj vse podavi. Torej, neprestano z
močnim idealom in sočutjem. Spoštovani, sedaj, ko poslušate te besede, sem ravno na poti k vam in če Bog da, bom v ponedeljek užival zemljo, ki prekriva moje korenine. Odkrito vam moram priznati, da me je presenetila vest o priznanju. Mislim, da si tega ne zaslužim. Sem pa vesel in se zahvalim iz srca, da mi dajete možnost delovati z vami v prid Slovenije. To priznanje naj bo simbolična vrnitev in poklon za ves trud in delo skrbi in trpljenja mojih starih staršev in staršev, ki so mi približali ljubezni domovine, jezika, šeg in navad, katere kljub vsej pomočljivosti in šibkosti skušam ohranjati. V mojem slučaju, če se izrazim po Cankarjevo, matere nisem zatajal. Še več. Za Kuntnerjem lahko ponovim, jaz te imenujem mati, ker imaš solzo za mojo žalost in smeh za moje veselje. Dolga je še pot pred nami. Graditi je treba trdne temelje, narodne zavesti za naš bodoči rod. S Preširnom vam kličem, Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Hvala lepa. Damjan Hlin, Buenos Aires, 14.2.2015. Sreča
In sedaj smo pri najslovesnejšem trenutku današnje akademije, pri podelitvi diamantnega znaka SDS. Podelila ga bosta predsednik SDS Janez Janša ter predsednik sveta SDS France Cukjati. Vabim ju, da pridete na oder. Diamantni znak lahko prejme član, ki v stranki aktivno deluje vsaj 15 let in je svojim delom bistveno pripomogel k večanju ugleda in uspeha SDS na državni ravni. Diamantni znak SDS prejme prvi predsednik sindikata železničarjev, prvega demokratičnega sindikata v nekdanje Jugoslaviji, član kolegija odbora za varstvo človekovih pravic 1988, poslanec v osamosvojitveni skupščini Republike Slovenije in nekdanji predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Slavko Kmetič. Slavko Kmetič je tesno povezan z začetki osamosvajanja Slovenije, zlasti pa spominom na znamenito stavko strojevodji leta 1988. V politično razgibanem letu, ki mu je dajala ton aretacija četverice in dejavnost odbora za človekove pravice, je konec leta stavko nase opozoril sindikat slovenskih železničarjev. Slavko Kmetič je bil vodja stavkovnega odbora. Ustava socialistične Jugoslavije je sicer dovoljevala ustanavljanje sindikatov, toda v praksi tega niso dovolili. Zato je bil za ta podvig potreben velik pogum. Stavka je uspela, kmalo zatem je Slavko Kmetič stopil na čelo prvega neodvisnega demokratičnega sindikata strojevodij. Prav slovenski strojevodje imajo glavno zaslugo, da je bil 1. decembra 1989 v Ljubljani odpovedan jugoslovanski miting resnice, saj so teden dni pred napovedanim dogodkom sklenili, da ne bodo vozili vlakov z mitingaši. Slovenska vlada se je odločila, da je odločiti sindikata. V pravem trenutku smo bili pravi ljudje na pravem mestu, danes skromno pravi Slavko Kmetič. Slavko Kmetič je bil na prvih demokratičnih volitvah leta 1990 izvoljen za poslanca v tedanjo skupščino. Bil pa je tudi prvi predsednik sindikalnega foruma SDS. Decembra 2011 je za 2 leti prevzel vodenje Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. Kot pronicljiv analitik aktualnih političnih razmer v nekaj stavkih iskreno, kratko in jasno izlušči srž problema, ki najeda Slovenijo. Danes je popolnoma jasno, da Slovenijo obvladuje bratovščina kriminalnih in koruptivnih združb, ki temelji na prikrivanju zločinov bivše partijske države. Ta združba je popolnoma neokrnjeno preživela propad sistema in prehod v navidezno demokracijo. Še več, odgovorna in kriva je, da tranzicija ni uspela. Danes se pojavlja v mnogih pojavnih oblikah ojačana številnim podmladkom. Skupno jim je nasprotovanje parlamentarni demokraciji, Evropski uniji, Zahodu in kapitalizmu. Delajo vse, da bi ljudem očrnili vrednote slovenske osamosvojitve in posledično ljudi, ki so zaslužni za samostojno Slovenijo. Ljudje, kakršen je Slavko Kmetič, so dragoceni kot kronski dragulji. Bogatijo našo sedanjost in skrbijo, da ne pozabimo, kdo smo in kam gremo. Zato mu Slovenska demokratska stranka s hvaležnostjo za njegov prispevek k osamosvojitvi in demokratizaciji Slovenije podeljuje diamantni znak
SDS. Stranka, ki je reševala Slovenijo, ki bo reševala Slovenijo in ki je trdno povezana z vrednotami slovenske osamosvojitve. Če par besed, če povem, v bistvu, kako je sploh prišlo do tega, že kot mulc, kljub temu, da sem bil v delovski družini rojen v Trbovljah, vemo, taka situacija v Trbovljah, tu zdaj berem eno knjigo, ko ugotavlja en član CK-ja iz leta 42, da je najbolj depresivno območje za partizanščino, govorim, v Zasavju. Ne? Tako da vemo, kje živimo, odkot prihajamo. Tudi jaz sem bil v bistvu, ali pa sem v teh 25 letih edini od pomladnih strank kdajkoli v parlamentu in še to po zaslugi tega, da smo bili v volilni enoti Novo mesto, se pravi, da smo volili tudi moji kolegi novomeščani, bomo še ostali. Tako da, da vemo, odkot izhajam. Ne? Vendar pač živel sem v Ogorju, kjer je bilo, ali pa v naši hiši je bilo veliko ljudi, ki so prišli iz ruske fronte, nemški vojaki in jaz sem se v bistvu naposlušal teh zgodbic o drugi svetovni vojni, predvsem pa o zlu, ki ga je prinašal ruski komunizem in jaz sem to na način dobil pod kožo in začrtel. Ko pa sem prebral knjigo 7000 dni v Sibiri in pa Noč do jutra pa Umiranje na obroke, sem pa dejansko že takrat ugotovil, da smo, da živimo v deželi, ki vlada čisto zlo. In jaz sem to vedno tudi pričakoval, odnosno starejši ljudje so govorili, prišli so s puško na oblast, s puško jih bomo dole spravili. Jaz sem živel v čvrstem prepričanju, da bo do tega prišlo nekega nekaj, ki tako več ne morete naprej. Hvala Bogu, ali pa tudi ne, se je zadeva odvijala drugačno, in ker sem bil na železnici, dejansko tudi kot železničar ugotavljal, kako je ta družbeno-ekonomski sistem totalno propadal. Ob tem 88. letak smo vozili rekorde tovora na slovenskih železnicah, ves tranzit je šel v bistvu iz Nemčije v Turčijo preko Slovenije, smo mi ostajali brez plač, odnosno pri tavžem procent inflaciji smo delali zastojen. In ta gnev, ljudstva, strojevodi, je bil tako stil, da smo 10 let v bistvu že prej, ko je ta sistem propadal, ugotavljali, da treba nekaj narediti, vendar ne, vedno se je končalo, kdo bo to vodil. Ne. In jaz sem res, glede na to, da sem hodil veliko tu po zahodu, pa to ob tem, da sem vedel, kaj se spuščamo, vsi skrb, ne, hvala tudi Hitlerje Lojze zdravim, moj pomočnik v tem stakovnem odboru, smo šli v to zgodbo in ta stavka je bila edina zmagovita stavka v prejšnjem sistemu. Do naše stavke je bilo čez 2000 stavk, o tem danes mediji ne poročajo nič, samo govorijo, kako je Slovenija v krizni situaciji, dejansko smo imeli takrat v stokrat hujši situaciji. Ne. No in to smo uspeli, potem pa kaj naprej, ne, ko je ta sistem propadil in ko se je začela demokracija, kam zdaj je, ko se je pojavila stranka. In dejansko poznal sem Franceta Tomšiča, vodil stavko, tako kot jaz, poznal sem preko medijo spoštovanega Jožeta Pučnika, čast mi je, da sem s temi ljudmi osebno sodeloval in z njimi deloval v prvih dneh, ne, in normalno našega dragega Janeza, predvsem preko njegovih kolumn v časopisu Mladina,
ko sem to prebil, sem rekel, to je moj človek, jaz se pa to podpišem. Ker on je to pisal, kar sem jaz mislil, ali pa to ti govoril na zborovanju. Nacelo šest poslancev, 30 upokojeni na žalost. Jaz sem sedel tudi na žalost pokojnega Rudija Šeliga v Zagrebol, ker spredi je pihalo, vsi zboleče, ne bi zdaj sedel v parlamentu, spomnil se, kako je bilo včasih. No in res smo polemizirali in ugotavljali, kam to vse skrat gre, nekaj bo trdo jedro, ki smo tam, če so ljudi koleba, Demosovi poslanci, v najbolj hudih trenutkih smo rekli, ni govora, gremo v to pot naprej in to je bilo pol še eno od tistih rekomejnikov, ki je pripeljala do Slovenije v pravo pot. In dejansko je ta stranka za Janeza na čelo, ker izpravim Jože Pučnik, Janez Janša so daleč najbolj zaslužna s slovensko osamosvojitev in upam, da bo čim prej to tudi pisalo v naši vrste reči. Je dejansko ta stranka res in tle morate biti vsi skrb izjemno ponosni, da ste člani te stranke nadaljevala edina, pokončno, pravo, parlamentarna pot. Problem pa je, ker ostanki tega zla še kar obvladujejo Slovenijo. Mediji, banke in pravosodje je trdno pod kontrolo izpravom te partijsko udbo mafije in tle nas čaka še težka bolj. In to se morate vsi zavedati, da je ta stranka edina, ki je sposobna na parlamentarni način po evropskih vrednotah zadeva spelati v pravo pot. Je pa problem tukaj, kot sem se rekel, medijo in to nas čaka še res ogromno dela. Predvsem pa tudi verjamem Evropska unija, pa hvala Bogu, da smo v NATO paktu. Ob tem, da verjetno vete, da se danes ustanava nova kominterna, da so prišli veterani Ruske federacije že pred časom po Slovenijo in je izjavil generali rekel, naša glavna borba je borba proti fašizmu, NATO je pa fašistična organizacija. In naši gosti so ploskali, z njimi sklenili, rekel, sporazum o sodelovanju, ob tem, da so pa že junija meseca z Severjem in pa Zvezo veteranov tudi podpisali, rekel, sodelovanje. Ob tem, da smo mi v NATO zvezi. Razumi, kdo more. To je naša Slovenija. Te razuma ni. Razumi je samo v tih stranki, razumi in pogum. Vendar smo na pravi poti, zmagali bomo. Lep, v začetku prej, pa tako.